Dobro večer in dobrodošli, drage gledalke, cenjeni gledalci. Nastopil je čas za našo osrednjo informativno oddajo dneva. Ostanite z nami, zato vabljeni k ogledu in v našo družbo. Splošna bolnišnica Celje letos praznuje 130 let uspešnega delovanja. Na novinarski konferenci so predstavili delovanje v zadnjih 10 letih. Izogniti pa se niso mogli niti aktualni tematiki v zvezi z razrešitvijo direktorja magistra Marjana Ferjanca, ki jo je predlagal svet zavoda. Pomembne mejnike so predstavili v filmčku, ki so ga gostom pokazali tudi na uradni slavnostni akademiji s podelitvijo priznanj v Narodnem domu Celje. Predvsem začetki, ko so bolnišnico gradili, so bili težki, a vztrajno so šli svojo pot in sledili svojim ciljem. Mi smo na tem slovenskem prostoru v Celju vedno v neki stiski med Ljubljano, Mariborom ali še kom in kadarkoli smo Celjani morali ali želeli iti korak naprej, smo morali aktivirati nekaj več kot vsi ostali. Veste, da smo morali razpisati kar nekaj referendumov, samo prispevki smo jo gradili, potem so prišle donacijske akcije, kjer se je pokazala izredna energija prebivalcev naše regije, da smo uspeli zgraditi to, kar smo v Celju zgradili. Naša usmeritev je vedno bila, kaj lahko naredimo, da bi zagotavljali v splošni bolnišnici Celje kvalitetne, varne zdravstvene obravnave v kolikor toliko možnem razumnem času. In vse, kar smo delali v zadnjih 10 letih, je bilo usmerjeno v to. Pripeljali smo nove programe na področju bolezni srca in ožilja. Vemo, da je to glavni zdravstveni problem sodobnega časa. Tukaj moram povedati, slišali smo nekaj o nevrologiji, o enoti za možgansko kap. Seveda sam prostor ne pomeni nič. Neprimerno več energije je bilo potrebno vloženega v zagotavljanje kadra, v organizacijo in pa vse podporne službe. Seveda pa se strokovni direktor, asistent magister Franc Vindišar in direktor splošne bolnišnice Celje, magister Marjan Ferjanc, nista mogla izogniti aktualni tematiki. Svet zavoda Celjske bolnišnice je sprožil postopke razrešitve direktorja. Kot prvo mu očitajo nepravilnosti pri plačah nemedicinskega osebja v letu 2008. Res je, da sem jaz bil takrat odgovoren. Bil sem direktor in sem odgovoren bil za vse v tej bolnišnici, ampak za to področje sem imel zadolženega in pooblaščenega tedanjega pomočnika direktorja, doktorja Braneta Lobnikarja. On me je večkrat seznanil, pa tudi bili smo seznanjeni, da so bila pravila za prevedbo plač nejasna, nekonsistentna, so se mnogokrat spreminjala in je povzročalo težave pri spremembah, pri prevedbah plač. Vendar, ves čas sem zahteval tudi od njega, da pri prevedbah plač upoštevamo veljavno zakonodajo. To je bilo vedno v naši zahtevi. Bolnišnica je za vse te zaposlene, za teh 34, že pripravila novo prevedbo plač v skladu z inšpekcijskim zapisnikom, pa mora preveriti še vse ostale zaposlene približno do konca leta. Kot drugi razlog pa so navedli nepripravo finančnega načrta za letošnje leto. Finančni načrt je bolnišnica naredila skladu z vsemi znanimi izhodišči in ga 20. aprila letos dala svetu zavoda v pregled, v potrditev. Svet zavoda ga je brez velikih komentarjev sprejel. Mi smo ga dali dalje na Ministrstvo za zdravje, ravnali smo v skladu z zakonom o izvrševanju proračuna ZIPRO in
Ministrstvo je potem našlo dva razloga, da nam ga ni potrdilo, ampak tega ne piše več v ZIPRT-u, ampak ministrstvo nam je naložilo, da moramo popraviti finančni načrt, ko bodo znana končna izhodišča. In seveda sem se na naslednji seji sveta zavoda, ko smo se od mene zahtevali od direktorja, da moram takoj skladati z izhodišči, ki pa ni prinesel nič novega. Izhodišča namreč niso prinesla dvig cen, sem se dejansko uporil in sem rekel, ne bomo delali dokument zaradi dokumenta, ne bomo naredili potvorjen, nerealen finančni načrt in bomo počakali do takrat, ko bodo resni vzvodi, ko bodo drugi temelji, da lahko pripravimo realen finančni načrt. Namreč, tudi ta finančni načrt, ki smo ga mi dali, mi smo predvidevali 5-procentni dvig cen, kot se je predvidevalo v Sloveniji, čeprav smo govorili že o 7%. No in ker tega ni bilo, nismo želeli narediti nerealen finančni načrt. Podporo so Ferjancu dali tako strokovni direktor kot zdravniki. Jaz sem svoj program prejšnji in tudi sedanji predstavil zaposlenim v bolnišnici. Po prvem mandatu sem povedal rezultate svojega dela. In tudi danes, ko smo se srečali pa z vsemi predstojniki, ker je bila taka pobuda strokovnega sveta, je podpora soglasna. Vključno s podpisi tukaj v tej mapi. Gospodu Ferjancu in tudi meni. Vindišarjev mandat temelji na programu in ne na politični usmeritvi. Jasno je povedal, da ni bil in nikoli ne bo član nobene politične stranke. Jaz sem kolege na strokovnem svetu seznanil s tem in strokovni svet je pozval svet zavoda, da se sestanemo skupaj. Namreč vodenje bolnišnice je timsko delo. Vodenje bolnišnice, takšne kot je splošne bolnišnice Celje, nikakor ne more voditi en sam. Stroka in poslovni del sta si pač preveč narazen po svojem vsebini svojega dela. In tukaj je treba najdeti neko sodelovanje. Jaz sem svoj program predstavil, gospod Ferjanc je predstavil svoj program in te dva programa sta kompatibilna. Res me zanima, kako bo nekdo, ki bo prišel, predstavil svoj program in koliko je ta program kompatibilen. Želimo, da se ta sestanek izvede in da dobijo jasno sporočilo strani stroke. Kajti, če kje, potem stroka v javnih zdravstvenih zavodih mora biti tista, ki svoje mnenje lahko pove in ga potem tudi zastopa. Ferjan svetu zavoda očita, da ne gre za strokovno, ampak politično odločitev. Zapleti finančnega načrta se je začelo pred letom dni. Že ko smo sprejemali finančni načrt za leto 2016, mi smo ga naredili pravočasno. V njem smo zahtevali tudi plačilo del stroška urgentnega centra. Šlo je za pediatrični urgentni center in takrat so rekli, ne bomo vam potrdili, ker ne smete tega niti zahtevati. Mi smo seveda kljub temu isti dan dali finančni načrt na ministrstvo. Ministrstvo ga je potrdilo in člani sveta zavoda so nekako stali z dolgimi nosovi in so povedali, da nam zamerijo, kako upamo poslati mimo njih dokument na ministrstvo. Kaj se bo zgodilo po naslednji seji sveta zavoda, saj Ferjanc razrešitev odkrito pričakuje, ne ve nihče. A zdravniki so napovedali, da če se to zgodi, se bodo striktno držali tedenskega 40-urnega delovnika. Vemo, kaj to pomeni. Poskus smo imeli v času zdravniške stavke. To pomeni, da se delo zminimalizira na tretjino normalnega obsega dela. Kaj to pomeni za čakalne dobe, kaj to pomeni za vse ostalo, verjetno ni potrebno veliko govoriti. Stvar, ki jo vsekakor v splošni bolnišnici bomo zagotavljali, je nujne oskrbe, vse tisto, kar pomembno vpliva, to bo sigurno zagotovljeno. Ferjanc bo svoje odgovore predstavil 15. novembra na seji sveta zavoda, kjer naj bi svet zavoda sprejel svojo odločitev in ta upamo, da bo v korist vseh zaposlenih in pacientov.
Občina Laško obeležuje svoj praznik v spomin na prvo pisno omembo trga Laško 7. Novembra leta 1227. Prva občinska proslava je bila prav na ta dan pred 10 leti. Letošnje jubilejno leto je Laško obeležilo tudi s priložnostnim znakom, ki vsebuje pomembne letnice, simbol lilije in značilno veduto tega kraja. Vse to so pokazali zbranim na občinski proslavi, na kateri je prvi mož občine Franc Dolšek izpostavil najpomembnejše pridobitve v zadnjem letu. Jaz sem zelo vesel, da smo večino tistih nalog, ki smo si jih v letu 2017 zastavili, tudi opravili. Letošnje leto je tako prelomna in sedmika je spremila nas skozi zgodovino. 1927 imamo v bistvu prvo omembo, 1927 smo dobili mestne pravice, evo 2017 pa njihovo obletnico praznujemo in jaz mislim, da smo bili v tem letu zelo uspešen. Obnovili smo dve podružnični šoli v kompletu, obnavljamo tretjo, zgradili smo kar nekaj odsekov cest, lotili smo se tudi ulic v Laškem skupaj z ekranizacijo in vodovodov, tako da v bistvu zelo vesel pa sem, da nam je uspelo tudi po 25-30 letih nekako tudi ponovno izdati monografijo Laškega, na katero sem jaz zelo ponosen. Mi smo to delo prepustili dejansko mladi skupini pod vodstvom Malenke Medved in mislim, da so delo odlično izpeljali. Krati smo imeli tudi desetletnico izhajanja glasila Bilten, v katerem se deluje praktično vsi naši občani. Ob vseh dosežkih pa smelo gledajo tudi v prihodnost. Mislim, da je eden najbolj pomembnih projektov širitev zdravstvenega doma v naslednjih 2-3 letih, kjer želimo maksimalno zagotoviti našim občanom zdravstveno oskrbo v domačem kraju, čim bolj. Sve pa tudi drugi projekti, ki nas še čakajo, so zelo pomembni na vseh področjih, tako da jaz mislim, da bomo tudi v bodoče tako uspešni, saj na koncu koncu imamo izredno dober občinski svet in pa tudi dobro ekipo v občinski upravi. Sve pa občani so tudi tisti, ki nas nekako ženejo s svojimi idejami v nove zamisli in pa novo realizacijo vsega tega. Mešani pevski zbor kulturnega društva Koral je ob 25-letnici delovanja prejel srebrno jubilejno listino. Najboljši v akciji Moja dežela, lepa in gostoljubna pa priznanja. Posameznikom in društvom, ki so svojimi aktivnostmi plemenitili življenje v občini, so podelili občinska priznanja. Kristalni grb občine Laško so prejeli Špela Cvikl Tovornik, Leja Hostnik, Matija Teršek, mažoretna skupina Laške pihalne godbe in Matjaž Sluga. Bronasti grb si je prislužila Mateja Škorja. Podelili so tudi dva srebrna grba. Prejela sta ju Planinsko društvo Laško za 95 let uspešnega delovanja in Jože Senica za prizadevno in uspešno delo na področju jadralnega padavstva. S pticami se delimo nebo in uživamo v tem, ne? Ker jaz že od mehnega, oziroma vsak človek ima eno mehno, recimo, inicijativo vse, ali se mu ta razvija ali ne, da bi letel. Ne. Me se je ta želja uresničila, ker začel sem leteti z majem, potem pa se je pojavilo padalstvo, ne, veliko bolj enostavno, v bistvu priročno, ne, smo pa nadaljevali s padalstvom. Ja. Tako da jaz sem v bistvu ta šport tudi prinesel v našo občino, tako da smo nekako začeli organizirano delati s tem. Mi se trudimo, da se čim bolj vključujemo v lokalno skupnost in tako sodelujemo tudi z Stikom, ki organizira pohode po tako imenovanih pohodniških poteh, namenjene za tiste, ki zmorejo neke lažje poti in ki so namenjene temu, da prikazujejo v bistvu take zanimive turistične točke občine Laško. In že nekaj let to sodelovanje traja, ne samo v tem smislu, da se tudi planinci udeležujemo teh pohodov, predvsem pa je bolj pomembno to, da naši markacisti pripravljajo te poti v smislu, da so varne, da so označene in naši vodniki, se pravi vodniki Planinskega društva Laško, pa potem tudi sodelujejo kot vodniki na teh poteh. Zlatim grbom se za uspešno dolgoletno delo na športnem in kulturnem področju ponaša Gorazd Šetina.
Košarko smo začeli 69. Rad bi rekel, da so bili z mano takrat Janko Deželak, Štefan Grosar, Bojan Košak, pa še nekaj mlajših in 69. leta smo začeli z klubsko košarko in tekmovati v drugi slovenski ligi. Z kulturnimi stvarmi pa sem se kar nekaj tudi ukvarjal. 15 let pri godbi, recimo delali smo skoraj 10 let grajske poletne prireditve. V leta 90 oziroma 80 so se začele, pa skoraj 10 let tudi trajale. Bile so to res slovenske prireditve na visokem nivoju in tisti starejši se tega spomnijo prav dobro. Big Band Laško, pevca Maja Šturm in Matjaž Mrak ter plesavci folklorne skupine Anton Tanc pa so kulturni ustvarjalci, ki so prazniku dali piko na i. Občini Žalec so letos energetsko obnovili vrtec v Žalcu in osnovno šolo v Šempetru. Uradno odprtje šole so pripravili v četrtek. Osnovno šolo v Šempetru obiskuje 270 otrok, 35 pa je zaposlenih. Skupaj s starši in drugimi krajani so se v četrtek zbrali v športni dvorani šole in s prireditvijo počastili precej obsežna dela v sklopu energetske sanacije, katerih namen je zagotoviti manjšo porabo energije, nižje stroške pa tudi manjše izpuste toplogrednih plinov. Ob tem pa so učenci na prireditvi povedali, da so se za boljši odnos do okolja trudili tudi sami. Naša šola je lepa na zunaj in od znotraj, ker smo izjemni učenci na nje in se zelo dobro med sabo razumemo in dopolnjujemo. Šolo smo zdaj prenovili in to zelo kaže tudi na nas, ker smo, šola je od zunaj prenovljena in od znotraj. Zdaj imamo otvoritev, ki bo to pokazala in res se že zelo veselim tega. Izvedena dela in pomen energetske sanacije sta predstavila ravnatelj šole Uroš Vidmajer in župan občine Žalec, ustanoviteljice šole Janko Kos. Dejansko se je naredilo ogromno v teh zadnjih 4-5 mesecih, od plašča, se pravi nezvočna toplotna izolacija, potem smo okno obnovili, termostatski ventili, vrata vhodna, dejansko se je tudi v kuhinji kar precej postorilo, tako da lahko rečem, bil en tak kompleksen poseg v zgradbo in danes nam je v zgradbi toplo, kar nam pa prej ni bilo v določenih prostorih. In tudi zamakalo je, kar pa zdaj tudi ne, ker tudi strešna konstrukcija je bila zamenjena in tudi izolirana zgore. Vrednost te investicije v energetsko sanacijo šole Stelovanco v Šempetru je 1 120 000 evrov, približno ocenjena vrednost. Približno 30% tega smo pridobili sredstva na razpisu, drugo so pač naša sredstva, toplotni ovoj, fasada, ogrevalni sistemi, prezračevalni sistemi, obnova starega stavbnega pohištva. Obnovitvena dela pa bodo še potrebna na objektu športne dvorane. To je na strehi telovadnice, ki je bila obnovljena pred 20 leti, da bo potrebna tu prenova. To bomo pa verjetno z lastnimi sredstvami štartali v naslednjem letu. To je nujno. Mi smo uredili notranjo toplotno in zvočno izolacijo v telovadnici. Zunaj vidni del izolacije in kritine pač ne. To je približno 70 000 evrov. To nas še čaka. Po končani energetski prenovi ta čas pri Šempetrski šoli poteka tudi obnova igrišča, ki pa jo s približno 30% sofinancira Fundacija za šport. Tudi igrišče v neposredni bližini, to nam je bila na taka rak rana, kaj vse smo morali preživeti, premagati denacionalizacijske zahtevke, potem odkup zemljišča, pa izgradnja komunalne infrastrukture, pa služnostne pravice, pa potem smo se prijavili tudi na sredstva Fundacije za šport, bili uspešni in zdaj urejujemo tudi ta štadion, igrišče za otroka. To je investicija približno 130 000 evrov, vse skupaj nismo še končali. Ker bo šola v Šempetru kot ustanova prihodnje leto praznovala 200 let, so četrtkovo prireditev že posvetili tudi temu jubileju.
Alkohol prispeva k večjemu tveganju za nastanek prometne nesreče. Zato so se Ministrstvo za zdravje, policija, Javna agencija Republike Slovenije za varnost prometa in inšpekcijske službe, strokovne institucije in nevladne organizacije odločili, da v letu 2017 pripravijo tri akcije Slovenija piha 00. Med 6. in 12. novembrom poteka letošnja druga tovrstna akcija. Naša ekipa se je v sredo na teren odpravila skupaj s policisti prometne policije, policijske uprave Celje. Alkohol, prepovedane droge ter druge psihoaktivne snovi vplivajo na spremembo vozniških sposobnosti in slog vožnje, zato prispevajo k večjemu tveganju za nastanek prometne nezgode. Zato je cilj akcije jasen. Cilj tega je, da naj bi te praznike, ki so pred nami, čim manj bilo vinjenih oseb za volanom, da pač so udeleženci varni v cestnem prometu. Pomembno je predvsem zato, da imamo čim manj prometnih nesreč. Nažalost so te, se dogaja vsakodnevno hude, hujše prometne nesreče, da pač se bi udeleženci cestnega prometa oziroma državljani vozili čim bolj varno po naših cestah. Ne. Od ponedeljka, ko se je akcija začela in do srede, ko se je na kontrolo z njimi odpravila naša ekipa, policisti niso imeli najbolj vzpodbudnih rezultatov. Nažalost, bom rekel, skoraj vsako službo dobimo vinjenega voznika za volanom, bom rekel, ki napiha več kot 0,52, kar pomeni trajni vzem vozniškega dovoljenja. Ne? Tako da je ta alkohol z volanom je porastel. Ne? Največ prometnih nesreč pod vplivom alkohola se sicer zgodi ob koncih tedna, ob petkih in sobotah in v poznih nočnih in zgodnjih jutranjih urah. Gledano po obdobjih preko leta pa so najbolj problematični pomladno-poletni meseci, obdobje martinovanja in prednovoletni čas. To so pokazale izkušnje prejšnjih let. So pokazale, nažalost. Če boste preizkus s testom alkoholiziranosti zavrnili, sledi visoka kazen. Odzeto vozniško dovoljenje za stalno, ne, in je zoper njega podan obdolžilni predlog na sodišče. Policisti tokrat v akciji nagrajujejo. Vsak, kjer je preizkušen z alkotestom, ki bo napihu 0,0, ne, bo dobil eno zloženko, en kuponček, zloženko, ki jo preko interneta se prijavi in ima možnost dobiti dve vstopnice za ogled policijskega orkestra in skupine Tabu, ki bo 28. novembra v Ljubljani. Ob tem pa ne zanemarijo ostalega, kar spada k preventivnemu kontrolnemu pregledu. Brezhibnost vozil, zdaj sploh, ki prihaja zima, ne, izpravnost pneumatik, tehnična brezhibnost vozil, psihofizično stanje voznika, kar se tiče alkohola, tudi kar se tiče psihoaktivnih zdravil, drog, mamil, ne. V zadnjem desetletju smo na področju varnosti cestnega prometa v Sloveniji dosegli napredek. Število smrtnih žrtev in hudo poškodovanih v prometnih nesrečah je zmanjšano. Vodja izmene Lipa Roman in prometna policista Blaž Domažič ter Tomaž Benedejčič so nam zagotovili, da bodo policijske kontrole po celotnem področju, ki ga pokriva policijska uprava Celje, poostrene predvsem konec tedna, še posebej pa na sobotni večer. Za volan sedite raje trezni, saj vinjeni ogrožate vašo in varnost drugih. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu Mestne občine Velenje in medpodjetniški izobraževalni center Šolskega centra Velenje sta v sredo v delavnicah medpodjetniškega izobraževalnega centra Velenje pripravila brezplačne preventivne zimske preglede osebnih vozil. Na pregled je naša ekipa odpeljala tudi službeno vozilo. Na Micu je preventivne preglede vozil opravljalo 12 dijakov iz prvega letnika 3+2 programa srednje strojne šole Šolskega centra Velenje skupaj z učitelji. Pregledovali so 14 kontrolnih točk, ki so najbolj pomembne za varno vozilo po zimi. To najbolj pregledamo, se pravi vsa svetila, pneumatike, akumulator in pa vse tekočine. Načeloma vozilo mora biti v vseh letnih časih preko varno in pregledano,
ampak po zimi še toliko bolj, bi rekel, zaradi teh tekočin, se pravi proti zmrzali. Pomembne so nekatere meritve in standardi, ki jih dijaki zelo dobro poznajo. Za gume je 3 mm profila, akumulator je vsaj 50% mora biti še v redu. Ko pri pregledu opazijo, da te meritve ne ustrezajo, na to stranko opozorijo. Ja, tukaj ga opozorimo in napotimo na servis oziroma k serviserju, da to odpravi. Ste imeli danes že kak tak primer? Ja, nekaj primerov je že bilo. Ponavadi recimo opozorimo tudi, da akumulator, na dveh avtomobilih je bil akumulator še bolj slab in smo jih opozorili, da priporočamo menjavo še pred zimo. Pregledi niso koristni samo občankam in občanom, ampak tudi dijakom, saj je to dragocen del praktičnega izobraževanja. To absolutno, to se naučijo, bi rekel, na konkretnih avtomobilih z strankami, se pravi tudi delo z strankami. Na koncu imamo, bi rekel, prakso tudi to, da sprejmejo dijaki stranko in se tudi na koncu zahvalijo. Fantje, ki so opravljali te preglede, to niso počeli prvič. Skrbno in odgovorno so se lotili svojega dela. Ne, sem že tudi te naprkrat to delo. Kaj pa pri tem avtomobilu, kaj ste že vse pregledali? Ste opazili kako napako oziroma nekaj morebitnega, da je potrebno popravilo? Ne, ni bilo nič kaj posebnega. Edin, kar je servis, je treba narediti. Pa gume smo premenjali, tako da. Druga pa ni nič kaj. Za svoje znanje so bili na tekmovanju tudi nagrajeni. Ja, bil sem na tekmovanju v Modrem volanu, sem prišel v polfinale, tako da je tudi to nekaj ne bilo. Dobremu znanju in izkušnjam pa pripomore avtomehanična delavnica na Micu. Veseli pa tudi dejstvo, da je vsako leto zanimanje za ta poklic večje. Pomembno je zato, da mlajši pomagajo starejšim, kar pa pomeni, da skrbijo in se naučijo že sami, kako sodelovati v prometu. V prometu vedno rabiš tudi pomoč. In pomembno je, da se vsi vozniki odpravljamo na pot z ispravnim vozilom. Kar pa pomeni, da te fantje pomagajo pripraviti vozilo za zimsko ali kakršnokoli vožnjo. Na drugi strani smo pa vsi sigurnejši, da vozimo vozilo, ki je ispravno. Torej je stvar samo sebe, da greš tak, kot moraš iti na vožnjo. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Velenje se je odločil, da projektu pred 10 leti pristopi zato, ker je ispravno vozilo pomembno za varno vožnjo. Pogoji so dobri in tudi skupaj z dijaki se, bi rekel, kar precej, bi rekel, stvari naučimo oziroma in stvari tudi odpravimo. Za ta poklic je zanimanje in moram reči, da vsake generacije imamo, bi rekel, popoln razred. Ker je odziv občank in občanov na akcijo zelo dober, bodo s tem nadaljevali tudi prihodnje leto. V infopisarni Dravograd je na ogled razstava Marjana Vesonika, ki obeležuje 10 let uspešnega likovnega ustvarjanja. Kljub dejstvu, da je pri Abrahamu doživel možgansko kap, ni nikoli obupal. Vsega se je moral naučiti znova. Hoje, pisanja in še česa. Med okrevanjem v bolnišnici pa je odkril svojo novo veliko ljubezen slikanje. Tega plodnega in ustvarjalnega desetletja se z veseljem spominja tudi Marjanov mentor, slikar Srečko Frijav, ki pravi, da pri njegovem opusu postane platno prostor globokega spomina in osebne intimne izkušnje hkrati. Marjan je izjemen človek. Izjemen predvsem zaradi tega, kar počne v svojem življenju, ustvarja. Vemo, da je bila za njim težka preizkušnja. Že pred tem, ko ga je zadela bolezen, je bil zelo aktiven v naši občini. Moramo povedati, da je v bistvu bil eden tistih vodilnih, lahko rečemo lokalnih, tako pod narekovaji novinarjev, ki se je trudil pisati takrat še za koroški časopis Prepih, ki je izhajal, in pa za občinsko glasilo. In ko sem tako brskal po teh njegovih člankih izpred leta 2000, moram reči, da je Marjan znal vedno najti tisti poseben pogled na dogodke in osvetliti tiste teme, ki drugače mogoče komu sploh ne bi kanjo na pamet, da med nami obstajajo. Znal je poiskati stvari, ki so pomembne za družbo in jih pokazati na takšen način, da so jih ljudje v bistvu spoznali na čisto drugačen način in še takrat se mogoče je kdo zavedal pa rekel, poglej, se res, tudi to imamo pri nas, pa koliko je to pomembno. Ne? To se pravi, Marjan je vedno znal že poiskati take stvari.
In seveda potem, ko je začel z slikanjem, ko pač je našel tudi v slikarstvu nekaj tistega, kar ga seveda lahko mirno rečemo, danes žene tudi naprej in kar je tudi prav, je zopet našel tiste svoje vode, ne pusti se vreči iz tira, ne pusti se v bistvu pasti pod kakršenkoli drug vpliv, ampak s pomočjo mentorjev, kot je Srečko Frijauf, razvija svojo pot naprej in to je tisto, kar je najpomembnejše. On je človek z veliko začetnico, človek kot tak je zelo prizadevn. Pred 10 leti se je odločil, da bi rad slikal po tisti hudi bolezni, ki jo je doživel in me je prosil, če bi bil mentor in to smo začela pol iz dneva v dan, pa ta njegova prizadevnost se zmerom bolj kaže, da je na pravi poti in zdaj ima 10. obletnico delovanja v likovni dejavnosti in mislim, da je tokratna razstava odraz tega dela, ki ga je vložil in prav lepa razstava je. Marjan je tokrat ubral novo motivno pot, saj je svojo pozornost človeka in njegovih variacij preusmeril na motiv krajine s poudarkom na reki Dravi. Kljub vsem tegobam se prepušča svobodni inspiraciji svoje reke, katere sledi smelo nakazujejo njegovo prisotnost v času, zdaj in tukaj iščot skrivnostne poti našega življenja. Mi dva smo prijateljna in zelo me veseli, ker je res pozitiven, da je zmerom tisto svetlo luč drugim tudi našim likovnikom, ker marsikateri z več možnosti ni tek prizadevn, kot je pa on. To ga veseli in to mu je res en tak hobi, ki ga vleče in pozablja na vse tiste druge težave in to je, mislim, da je to ena prava pot za rehabilitacijo takega hendikepiranega človeka. Marjan ima čisto svoj likovni slog, oziroma kot pravi umetnostna zgodovinarka Aleksandra Čas, koloristično ostaja zvez svoj umirjeni, komplementarni barvni lestici in tehniki akrila z nanašanjem drobnih ali bolj grobih pridatkov, ki jih tudi sedaj mehča s prikrivnim nanosom pastelnih barov. On se je preusmeril v neko abstrakcijo, s tem pokaže tudi tisto, kar ga mogoče muči, ali pa ne, da izraža tudi veselje, zato so njegove slike vse take bolj vesele, veselih barv. In jaz mislim, da to je to, da samo pri tem mora vztrajati, pa bo še marsikaj naredil. Marsikdo bi v takšni življenjski situaciji obupal, verjetno ne bi našel več motiva za karkoli, Marjan je pa dokaz, da se da marsikdaj najti pot tudi tam, ki je mogoče sploh ni več videti, ampak vedno se najde nekje tisto, lahko tudi šivankino uho, s katero se da priti in potem v bistvu zopet zaživeti na polno, ne glede na to, karkoli se ti v življenju zgodi. Avtor je vse skozi slikar, ki svojimi deli pripoveduje pogumno in strastno likovno zgodbo o človeku in o kraju, v katerem biva. Sama sporočilnost del pa še naprej ostaja večpomenska. Za danes smo svoje delo opravili, kajti sobotni VTV magazin je pri koncu. Lepo preživite preostanek Martinove sobote in nasvidenje.